došli u nám vlogu Fine Jasmine. Jasmine. Prejšnji teden sem obljubila, da bomo ta teden malo spremenili dekoracijo, torej da bom vse spremenila malo bolj na jesen. Kupila sem par novih stvari, uporabila bom pa tudi nekaj starih stvari, vam bom vse pokazala. Po dolgem času sem šla malo v shopping za obleke in za dekoracijo, ker nisem šla že po moje 3 mesece, mogoče sem si vmes eno majico kupila. Ker probam ne preveč zapravljati za oblačila, ker večina cajta preživim v sobi. Ja. Vam pokažem najprej nove stvari, ki sem jih kupila in pol bom iz moje strehe, ja, ne iz strehe, iz omare dobila še lanske stvari, ker jih imam dost. Ja, dejmo. Mimo grede, hočem vam še pokazati moj outfit. Te biker shorts imam. Jaz sem rekla, ne bom nikoli nosila te biker shorts, ko sem bila stara, po moje 10 sem jih nosila skozi. In zdaj sem si jih pa glih kupila za pod take dolge majice, ampak zdaj jih imam pa kar gr s tem pulovrom. Pa nogavice na šlape. Fashion is my passion. Ja. Torej, tukaj imam vrečo polno novih stvari, vam bom najprej to pokazala. Kupila sem si za Halloween ta kozarec, plastičen, okostnjak, ker spet ena Halloween zadeva so te krožnički. Duhecci se mi zdijo taki cute. Zdaj ne vem, daj bom te uporabljala, ampak ful so bile cute in zmano. Rabim jih. Pol sem kupila eno tako visečo dekoracijo, list, pa storšni, tako res simpel, da ni. Nočem, da je vse ful preveč oranžno. Tako sem kupila en ta lampionček, ta se tako razgrne, ima lučke, no. Imam pa že oranžne te lampiončke, tako da malo kombinirala. Zdaj Halloween zadeve verjetno še nem zdaj dala, bom še čist malo počakala, da bo oktober, bom pa dala vse ostalo okoli posobno. Pol naslednja stvar so te lističi, zlati listi z lučkami, tudi ni čisto ono jesensko, ampak ja, so listi, kao, suhi listi. Mislim, da sem večinoma kupila v Kiko in Tedijo, ampak zdaj ne vem, kaj je iz kje. To sem kupila to bučo, ki se je zdela ful lepa, taka naravna. Ok, vem, da to ne zgleda tako najbolj... No way! Mučika prišla po enem mestu k meni. Muči! Kje si bila? Kje si bila? Oziroma, to smo ugotovili zdaj, da si ti fantek. Nisi več Alfreda, si Ruki, a ne? Močika moja, kje si bila? O, glih pravi caj ti prišla, ko sem snemala. O, my goodness, pridi na dekicu, močika moja. Zdaj ti je Ruki ime, a? Ker nisem vedela, da si fantek prej. Mislila si punčka. O, kako sem te pogrežala. Vidiš, ko si nekaj ful želiš, recimo črno muco, jo dobiš, a ne? Ok, mucek me malo zmoto, torej kupila sem si to tako brod z lučkami in ima eno listje. Ne zgleda ful jesensko, ampak sem kupila par teh dodatkov, da jih bom dala gor pač na ta obroč. Ko sem pa tudi kupila to žico, s katero bom probala to pač navezati gor. No, to nima veze z jesensko dekoracijo, ampak te klipsne sem kupila, ker vedno rabim za zapret kako vrečko. Ja. A se mi samo zdi, da si malo bolj suhkan, ha? A nisi? A se mi samo zdi. Sem priboljšek. Basiko. Morim kupiti nove priboljške, ni te bloba, nisem kupila nič. Danc mi pa nič ne more pokvariti dneva. O, plosti, šlibili pipiri, jo. O, prosti. Šti big boy. Šti big boy. Španka. Danc mi pa res nič ne more pokvariti dneva. No, upam. Krasim za jesen. Mutjek me ubiš, ko po dolgem cajtu. O, so happy. Did I hear you? I'm feeling lost again, thinking of way back when. Every night I'd sit down to write. Jaz sem najprej navezala žice, da bo lažje, da ne bom rabila za vsako posebe, tako da zdaj jih sem razporedim enakomerno. My fingers now glide through air. Sem končala, ful mi je všeč. Uhu.
și sunt pozabla da ta ta bučka ma tut lučke not kak lepo. Oh my goodness. Full paše to dvoje skus. Nijam pojma kam bom se to dala. Smisla da vam več stvari. Še dobro da sam par novih kupla. Și nici tu not. Eto e vse, kar imam, si mislim, da je dost, da bo zgledala mal drugač, pol, ko bo pa še Halloween mal bliže, bom pa še tiste stvari dodala. Gotovila sem nam ful verik in to pomeni, pač teh lučk, to pomeni, da gre tudi ful baterij. Tu. Te stvari, ki jih ne bom rabila za jesen, bom pa dala v to škatlo, dokler ne bo spet za uporabiti. Omaknila sem se te moje figurice. Malo bom prvo pobrisala prah, preden da se lotim. To bom dala nazaj. To bom dala nazaj. To bo kar tu, kjer je bilo. Definitivno hočem to bučko tukaj. Zamenjala bom te tulipane s tem. Malo moram prah tu pobrisati. Zamenjam te tulipane. Se bojim, da bo pretežko za to vazo. V glavnem ja, to bo v tej vazi, bomo videli, pol bom malo uredila bolj. Te tulipane dam v škatlo. Dela se omaka za špagete. To moram še narezati šunkice za špagete. Tukaj imam ostanke, to bom imela za drugič, ko bom kaj podobnega jedla. V tem tednu seveda tu imam pa mlečne murke, mlečne kumare, če ne razumete. Špageti in mlečne kumare so pripravljene. Tukaj je v bistvu čebula, paprika, paradižnik, pol pa dodam začimbe. Dodam tudi origano, kar je malo čudno mogoče, ampak ja, pa dodala sem žlico kisle smetane, pa malenkost navadne smetane za kuhanje, plus parmezan. Story, paper to data and data to glory, adding the lines to my digital diary. Paper to data and data to glory, up in the cloud. To sliko sem začela včeraj slikat, kupila sem to platno v Tediju in je tako malo bolj naravno zgleda, ni ono čist belo in se mi zdi perfektno. Zdaj ta slika ne bo tu na mizi, pač zdaj jo imam tu, ker sem včeraj slikala. In ful lepo pa še zraven, bom pa dodala še ful več listov, pa mogoče še kako sončnico, tako da ja, bo taka jesenska. Jo bom pa pol, ko bo končana, verjetno dala sem na mesto tega platna, kot sem že rekla. Tako da, ja. Ta kotiček je tak ne bolj nagužvan, ampak mi je všeč. Pol prijemo do te omare. Imamo ta obroček, ki sem ga sama naredila, tu sem še par listov dodala. Da še malo bolj zgleda jesensko tudi tam. Rada bi vam pokazala mojo večerjo. Imam še ostanke mlečnih murk. Tu imam pa stročji fižol z ocvirke. Pač, to je domače. Živjo. McChicken meni. Pijače. Zero cola. Še kaj? Hvala. Ja. Hvala, dio. Let's go, boys. Maj bom šla pred Kolosej. Gremo malo bolj stran.
není ve člověk v ročezu, tak dám neravím klíme. McChicken jsem si naročila. Ponádiem McNuggetse a far. Malo za spremenba. Prašem, aj komu to ful čudno, da ješ nekje sam na parkirišču. Zgleda ful žalostno. Sam ni, jaz sem ful vesela. Rada sem sama. Če bom zaprla okna, ker se mi zdi, da se ful sliši od zun. Ja, ful boljš. Itak, da imam rada družbo, kdo je nima. Sam, no, včasih je fajn biti sam. V avtu na parkirišču in jes McDonald's in biti ono. Life is good, a ne? Vedno si pozabim naročiti srednji meni. In rečem, sam meni in pol ti da itak velikega. Zakaj sem prišla, sem moram iti lekarno pa v DM. Mi je pač stvari zmanjkalo. Ura 7 zjutraj in jaz sem moram spati. Šla sem spati ob 2, kar ni slabo, ampak da sem se zbudila ob 6, nekaj čez 6 sem se zbudila in potem sem se valala na uro posle in sem bila, ok, zapravljam cajt, bom se zbudila, bom delala, dokler se mi bo dala in potem bom pač šla spati, če bo treba. Ampak se počutim cool, mislim, fajn je malo enkrat zgodaj ostati, ker ne vem več, kak je to. Zdaj naredila zeleni čaj in bom začela urejati ta video. Ko smo že glih pri oblačiljih, omaro si moram pospraviti vse te predalnike, tam bo na omara z obešalniki cool. Ker ne vem točno, kaj se je zgodilo, da je moja omara postala katastrofa, nikoli v življenju nisem imela takih predalnikov. Vam bom pokazala, čeprav me malo sram. Pač... kaj? Pač res, to ne vem, kaj mi ni jasno, res. Pač se mi zdi, ko enkrat majco tako vržeš, pol začneš vse metati. Ampak to se mi nikoli še ni zgodilo, jaz res nema, se mi je mudilo in pol se mi je fulkrat mudilo. Ta del ni tako grozna, ampak... tak da. Glede na to, da bom tudi se malo zamenjala omaro, ker je zun bolj hladno in teh poletnih stvari ne rajem več tok, pa nekaj novih stvari imam, je caj, da se lotim tudi tega. Rada bi vam pokazala še par stvari, ki sem si jih kupila. Ne bom nič probala danes, ker bi rada prej vse oprala, ko pa operem, pa mogoče lahko naredim kak hiter haul, mislim, da vam malo pokažem, kak zgledajo stvari na meni. Kupila sem si ful takih majic z tankimi naramnicami, ker so bile ful poceni in vedno so cool za pod kak polover oziroma kako jopco, recimo. Tako te jopce, ko sem si jih kupila, ali pa to, kot imam zdaj gor. Torej, ja, kupila sem si belo, rdečo in črno, ful lepo stojijo, tukaj pač nimaš modrca spod, ker ne zgleda lepo, oziroma pač point teh naramnic je, da ne, nimaš spod modrca, ker bi grd zgledalo. Poleg tega te fajn stisne, tako da ti kar naredi malo dekolteja, oziroma ne zgleda čudno, no? Ni taka ohlapna majica, ampak sem si še kupila za vsak slučaj te, kaj se temu reče slovensko, jaz rečem temu nipple cover, v glavnem za čez bradavico, ne? Da si jo pokriješ, da pač se ne vidi skozi rajca, da te ne skrbi to. Pač ja, to so stvari, ki jih punce včasih rabimo, sploh če ne nosimo pač modrca pod majicami, kar jaz ponavadi redko kdaj ga ne nosim, ampak s temi majicami pa res ne moreš, jim ful lepš pride, če ga nimaš. Črno sem vzela v XS, te dve sta pa XXS, ker ni bilo številka, ampak mi je prav, sicer se malo matram, ko si jo dam dol, ampak stoji pa ful lepo, tako da sem bila ono, ok, bom tvegala, mogoče pa še shujšam. Ne, sej ne. Pol sem si še kupila na podoben način taka dva bodija. Enega v kožni, enega v črni. Ta ima malo develejše naramnice. Dekolte je malo drugačen, pa ful mi je všeč hrbet. Hrbet je tako malo izreza. Pa všeč mi je, da je bodi na, v bistvu na brazilke oziroma na tangice, zato ker ne maram, da mi na sred prereže rit bodi, pač se vidijo črte, pa všeč mi je seveda, da ga lahko odpreš, ker jaz ne razumem, kaj je point v njih bodijo, ko jih ne moreš odpreti, pač. Te so v XS. Ja. Vse te majice, ko vidite tu, ko sem zdaj pokazala, sem kupila v New Yorkerju. Potem sem si v Primarku kupila biker shorts,
te sunt žinosla, tak da sam mogoče malo prašne. Sive in črne, to so take kratke hlače, navadne, ko jih lahko imaš pod eno malo večjo majico ali pa karkoli, to imam bolj za doma. Kupila sem si še eno sivo trenerko, imam že tako črno, tak da sem samo hodila zaradi barve, pa eno navadno spodno majico belo. No, to je tudi iz Primarka. Nogavice sem si kupila v Primarku, take čist navadne sive. To sem kupila v Stradivariusu, lep pulover s takim lepim izrezom, lepo stoji. To sem si kupila v Primarku. Fora je bila, da sem mogla neke stvari vrniti, ker mi niso bile prav. In pol, ko sem šla nazaj vrniti, sem vzela to, ful je taka lepa. Recimo tola dam čez one majice, tak da jih lahko tudi pač nosiš zdaj, ko je malo bolj hladno. Številka je XS, ta ni prava. Jopica, kardigan, ne vem, kak se reče slovensko kardigan, I guess, tak malo daljši je, ampak ful lepo pride, tak malo bolje uprijetni, ono čist luz, ima take detajle na rokavi, ful lepo. Tudi v XS. Jaz sem ful mala, tak da zato imam XS, ne zato, ker sem skinny bes. Imam tukaj že pripravljeno, da dam stvari prat, to bom oprala in ko se posuši, vam bom probala vsaj, ne vem, par stvari pokazati. A, še nekaj. Končno sem si kupila te malo take, malo svetleče hlače, niso leder, ampak ker se mi zdi, da tiste so malo preveč svetleče, te so take umestne, ki da zgledaš mogoče malo bolj elegantno, brez da, ne vem, imaš nekaj ekstra na sebi. Te sem kupila v Stradivariusu. Številka 36. A še to, kupila sem si vitamin D, ker ga rabimo. In ja, to je vse, kar imam zapovedati.